Okusne namaze ali fino sesekljajte česen, čebulo, oreščke, zelišča, sir in še veliko več. Sekljalnik Livington Free Seconds je tako vsestranski, da ga boste uporabljali vsak dan. Sekljalnik Livington Free Seconds. Hiter, enostaven, vsestranski in brezžičen. Pokličite zdaj in si zagotovite fantastični sekljalnik Livington Free Seconds, opremljen z zmogljivim motorjem z več kot 20 tisoč vrtljaji na minuto, zaščito pred brizganjem, 250 ml posodo in senzacionalnimi, popolnoma uravnoteženimi ostrimi rezili, udobno dostavljen na vaš dom. Sekljanje s kuhinjskim nožem je dolgočasno in dolgotrajno. Kuhinjski mešalniki so dragi in prezapleteni za vsakodnevno uporabo. Revolucionarni sekljalnik Livington Free Seconds vam bo za vselej olajšal kuhanje in je lahko vaš za izjemno ugodno ceno, ki je izpisana na zaslonu. Ne odlašajte in pokličite zdaj! Sekljalnik Livington Free Seconds zagotavlja popolne rezultate v samo nekaj sekundah. Ne glede na to, ali želite sekljati na grobo, na drobno ali celo pasirati, od vas je odvisno, kakšno konsistenco želite. Vsakič znova, brez zamudnega nameščanja nastavkov ali zapletenih navodil, potreben je samo pritisk na gumb. S sekljalnikom Livington Free Seconds lahko se sekljate 1 ali 20 strokov česna. Rezultati bodo vedno popolni. Ne kupujte po naredku, kajti samo Livington Free Seconds vam ponuja več kot 20 tisoč vrtljajev na minuto, ki vse sesekljajo na želeno velikost v samo 3 sekundah. Ne glede na to, ali je to cela čebulica česna ali samo en strok. Samo Livington Free Seconds je očiščeno v nekaj sekundah in v vaši kuhinji ne zauzame več prostora kot skodelica za kavo. Samo Livington Free Seconds se lahko uporablja tam, kjer ga potrebujete. Enostavno ga napolnite s kablom USB, eno polnjenje pa zadostuje za več tednov. Livington Free Seconds boste uporabljali vsak dan, a le za nekaj sekund. Namesto zamudnega sekljanja neenakomernih koščkov s kuhinjskim nožem boste s pomočjo Livington Free Seconds opravili v nekaj sekundah. Namesto smrdečih prstov, čisto in hitro sekljanje z Livington Free Seconds. Namesto zapletenega in zamudnega sestavljanja okornih kuhinjskih mešalnikov. Z Livington Free Seconds boste to opravili bliskovito hitro. Namesto prepolnega pomivalnega stroja ali mukotrpnega pomivanja, Livington Free Seconds je očiščen v nekaj sekundah. Veliki kuhinjski mešalniki so težki in okorni. Samo pomislite, koliko truda je treba vložiti, da bi nekaj hitro skuhali. Pozabite na to. Predstavljamo vam Livington Free Seconds, senzacionalni večnamenski sekljalnik, ki bo za vselej spremenil vašo izkušnjo kuhanja. Čebula, česen ali zelišča. Popolno se sekljani v samo 3 sekundah. Otroška hrana, pesto, paradižnikova omaka, pripravljena v samo 3 sekundah. Zahvaljujoč najbolj kompaktnemu, a hkrati najzmogljivejšemu večnamenskemu sekljalniku, kar ste jih kdaj videli. Livington Free Seconds. Ta brezžični kuhinjski čudež z akumulatorsko baterijo in 20 tisoč vrtljaji na minuto bo namesto vas opravil vse naporno sekljanje. Za primerjavo, 20 tisoč vrtljajev s 3 rezili na 3 ravneh pomeni neverjetnih 1000 rezov na sekundo. Poskusite to narediti s kuhinjskim nožem. Tega, kar lahko naredite z enim samim pritiskom na gumb, z nožem ne zmore niti najizkušenejši kuhar in rezultat je izjemen. Želite sesekljati zelišča? V 3 sekundah so grobo sesekljana, kar je idealno, če jih želite zamrzniti. Bi jih radi drobno sesekljali za pesto? V posodo dodajte še česen, parmezan, oljčno olje, pinjole in ščepec soli in ponovno pritisnite gumb. 1, 2, 3, končano! Hitreje in enostavneje ni mogoče pripraviti zdravega obroka. Pri kuhanju mi prihrani ogromno časa. Poleg tega je optimalne velikosti. Vzamem ga iz predala, vam položim sestavine, pritisnem gumb in v 3 sekundah je končano. Opravi vsa opravila, ki jih pri kuhanju ne maram. Uporabljam ga za pripravo domačega zeliščnega masla ali svoje slavne marinade za žar. Vzamem ga s seboj na piknik in marinado pred uporabo še enkrat premešam. Uporabljam ga že 4 tedne in mi ga še vedno ni bilo treba ponovno napolniti. Res je fantastičen. Livington Free Seconds je neverjetno vsestranski. Narežite krompir za rosti, omake in solatne prelive pripravite z enostavnim pritiskom na gumb. Zdrava domača otroška hrana je pripravljena v nekaj sekundah. Sesekljajte zelenjavo za okusen in zdrav obrok, sesekljajte oreščke za nedeljsko torto,
Zdrobite ledene kocke za osvežilne poletne napitke ali naribajte sir za slastne pite. Tudi parmezan ni izziv. Možnosti uporabe Livington 3 Seconds so neskončne. In čiščenje je zelo enostavno. Splaknite ga pod tekočo vodo ali ga dajte v pomivalni stroj. To je to. Enostaven za uporabo in za čiščenje po njej. Kuhanje še nikoli ni bilo tako hitro in enostavno. Včasih sem začimbe kupovala že nasekljane, ker mi je bilo sekljanje preveč naporno. Zdaj si sama pripravljam začimbne mešanice. Preden iz omare izvlečem svoj 7-delni kuhinski mešalnik in ga priklopim, sem z Livington 3 Seconds že končala. Ko moj otrok začne jokati, mora biti to hitro. Z Livington 3 Seconds je pripravljeno še preden bi lahko sestavila veliki mešalnik. Ko bi rada sesekljala samo 2 stroka česna, ne želim uporabiti velikega kuhinskega mešalnika. Poleg tega, da je z velikim mešalnikom težko sesekljati samo 2 stroka, je tudi čiščenje po uporabi prava drama. S kuhinskim nožem pa mi nikoli ni uspelo nadrobno sesekljati česna. Sekljalnik Livington 3 Seconds je tako priročen in ravno prave velikosti. Po uporabi ga samo sperem in to je to. Hitreje in lažje ne bi moglo biti. Sploh se ne spomnim, kdaj sem imela v nož, saj vse sekljanje opravim z njim. Livington 3 Seconds je velik kot skodelica za kavo, a dovolj zmogljiv, da v nekaj sekundah zmelje porobeton v prah. Njegova skrivnost je v kombinaciji 3 popolnoma uravnoteženih ostrih rezil in zmogljivega motorja z več kot 20.000 vrtljaji na minuto. To zagotavlja, da je vse lepo in čisto sesekljano v samo 3 sekundah in to brez koščkov. Sekljalnikom Livington 3 Seconds boste rezali s 1000 rezi na sekundo. Z enim samim pritiskom na gumb boste hitrejši od najbolj izkušenega kuharja. Želite pripravljati zdrave obroke hitro in enostavno? Potem je sekljalnik Livington 3 Seconds kot nalašč za vas. V samo 3 sekundah se seklja, razreže in zmelje vse, kar želite. S svojimi 3 uravnoteženimi natančnimi rezili in 20.000 vrtljaji na minuto ne bo ostal niti košček. To je kot da bi naredili 1000 rezov na sekundo. Tega, kar lahko naredite z enostavnim pritiskom na gumb, ne zmore niti najbolj izkušen kuhar. In rezultati so senzacionalni. S 3 uravnoteženimi natančnimi rezili in 20.000 vrtljaji na minuto ne bo ostal niti košček. S pritiskom na gumb lahko sesekljate 100 lešnikov ali samo enega. Točno toliko, kot potrebujete. Kakovost rezanja bo vedno izjemna. Samo vklopite motor in v 3 sekundah bo vse sesekljano. Pozabite na okorne kuhinske mešalnike, ki jih je tako naporno sestavljati. Zavzamejo ogromno prostora. Čiščenje pa je prava nočna mora. Brezžični sekljalnik Livington 3 Seconds je velik kot skodelica za kavo. Eno polnjenje baterije zdrži več tednov. Sekljanjem opravi v samo 3 sekundah. Čiščenje pa je hitro in enostavno. S pritiskom na gumb svetlobno hitrostjo pripravite pesto, otroško hrano, okusne prelive, popolne marinade za peko na žaru, okusne namaze ali fino sesekljajte česen, čebulo, oreščke, zelišča, sir in še veliko več. Sekljalnik Livington 3 Seconds je tako vsestranski, da ga boste uporabljali vsak dan. Sekljalnik Livington 3 Seconds. Hiter, enostaven, vsestranski in brezžičen. Pokličite zdaj in si zagotovite fantastični sekljalnik Livington 3 Seconds, opremljen z zmogljivim motorjem z več kot 20.000 vrtljaji na minuto, zaščito pred brizganjem, 250-ml posodo in senzacionalnimi, popolnoma uravnoteženimi ostrimi rezili, udobno dostavljen na vaš dom. Sekljanje s kuhinskim nožem je dolgočasno in dolgotrajno. Kuhinski mešalniki so dragi in prezapleteni za vsakodnevno uporabo. Revolucionarni sekljalnik Livington 3 Seconds vam bo za vselej olajšal kuhanje in je lahko vaš za izjemno ugodno ceno, ki je izpisana na zaslonu. Ne odlašajte in pokličite zdaj! Kako se spopasti s posledicami poplav? Kako se pripraviti na morebitne prihodnje poplave in zmanjšati tveganje? Vaša vprašanja in dileme pošljite na obnova@rtvslo.si.
Oddaja Arena, pogled naprej. Nocoj ob 21. na prvem programu Televizije Slovenija. V Globusu tokrat obravnavamo dve ključni temi. Stopnjevanje konflikta med Izraelom in Hamasom, ki prinaša hudo trpljenje civilistov, ter napovedane povračilne ukrepe Izraela. Spremljamo tudi parlamentarne volitve na Poljskem, ki bodo imele pomembne posledice za razmerja v Evropi. Jutri ob 21.30 na prvem programu Televizije Slovenija. Socialna enota ima korenine od 73. leta, torej danes praznujemo 50-letnico obstoja. Naš namen je pa predvsem protiteroristično delovanje, reševanje talskih situacij, prijemanje nevarnih storilcev, vseh nalog, ker je tveganje večje. Kralji asfalta. V sredo ob 17.15 na prvem programu Televizije Slovenija. Juhu, lumpi so spet tu. Poišči jih na belih embalažah priljubljenih izdelkov in sodeluj v nagradnem natečaju. Mercator. Pri Volvo na stežaj odpiramo vrata v naš svet. Z dokar 4000 evrov dodatnega popusta na akcijske cene so vam vozila Volvo iz zaloge na voljo po izjemnih cenah. Preverite ponudbo pri zastopniku ali na volvocars.si. Eni nakupujejo tako hiter, da se salami še dva dni mal vrti. Ampak čisto si pa nakupujemo. Zmagovalno! Osvežino na brzino, po Hofer ceni. Obdajmo se z lesom za zdravo bivanje in čisto okolje. Les je čudež narave. Ohranimo z njim naš planet. Uporabimo slovenski les. Kdo mi vajba in kaj me drajba? Odvisno od dneva. Sem brez omejitev, kot moj paket. Eksperimentiraj z niženim paketom A1 Vibe za 9,99 evra na mesec. Zdaj tudi z vključenimi zabavnimi vsebinami. A1 Vibe. Našli smo najboljšo znanstveno rešitev za beljenje zob. Colgate Max White Ultra. V nasprotju z običajnimi zobnimi pastami, z edinstveno formulo še globlje pobeli zobe v 3 dneh. Vaš nasmeh bo vedno popoln. S Colgate Max White Ultra. Prezračimo Slovenijo in svet. Prezračevalni sistemi iVent. Oktobra 40% ceneje. iVent. Specialisti za prezračevanje. Vam oči signalizirajo, da so razdražene in suhe? Vzemite Vizol S kapljice z izjemno dolgotrajnim učinkom blaženja in občutkom ugodja za oči zaradi visoke koncentracije natrijevega hialuronata. Vizol S. Zaupajte svojim očem. Jaz se enkrat končno želim na svoje. Najbolj si želim, da bi lahko cele dneve igral golf. Jaz si želim, da bi vrednost mojega denarja rasla. Naj z tega, kar boste vlagali, zraste to, kar si želite. Preverite kako na triglavskladi.si. Preveri ponudbo Samsung Galaxy A34 in A23 na telemach.si. Sobno kolo Kettler, Copa M, 329,99 evra. Hervis. Če si izbirčen, je dobro, da imaš veliko možnosti izbire. Če se mene vpraša, bi vsi vozili Kia. Kia, največ avto za vaš denar. Kar iščete, hitro najdete. Roventa baterijski sesalnik za brisanje in sesanje tal za samo 199 evrov. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. Izbira je preprosta. Fiat 500X je na voljo takoj. Za 19.990 evrov in z bonom za zimske pneumatike. Ker smo si blizu, še vemo. Kaj pomeni bližina, ko na obrazu nasmeh zaželi. Gremo tja na zeleno trevo, ki
zelene doline iz mlekarne Celeja. Ker smo si blizu. Dobrodošle zvezde stalnice pri Petrolu. Člani Petrol kluba lahko unovčite svoje zlate točke in izberete izdelke za voznika in za avto, ki so lahko vaši po polovični ceni ali za nič evrov. Preverite celotno ponudbo zvezd stalnic v aplikaciji Na poti ali na petrol.si. Petrol. Nekateri prisegajo na klasiko, medtem ko drugi radi eksperimentirajo. Ne glede na to, kako boste obarvali svoj dom, pri nas najdete vse za pleskanje in razvlaževanje zraka. Tudi mojstre, ki vam bodo pomagali pri osvežitvi vašega doma. Vse je v tehniki. M-tehnika. Živim, gradim, uživam.